tukaj Španka, jaz se opravičujem, ker ful ne snemam video več. Dogajajo se pač določene stvari v življenju in ne morem snemati. Trudim se pač nekako vse to skupaj preživeti in ja, to je to. Tako da danes sem se odločila, da bom po dolgem času spet snemala. Nima gli veliko časa, ampak bom vsem prebrala nekaj. Jaz sem spoznala ene ljudi, pač imam nove prijatelje in tako. Jaz sem spoznala enega človeka, ki je pristal v zaporu, to je bilo tako 10 let nazaj. In je o tem napisal dnevnik, o tem, kako je bilo v zaporu v slovenskem. In sem se odločila, da bom to prebrala, sem ga vprašala, pač, če lahko jaz to preberem, ker me je zanimalo. Je rekel, da ja in da si lahko sposodim ta njegov dnevnik, imam ga že kar nekaj cajta, sploh nikak ni prišlo to na vrsto. In dan sem si končno vzela čas, pa če bojo sekere padale, pa če me bo folk klical, jaz bom ta video naredila in posnela danes. Ja, in mi je tudi dovolil, da to preberem na glas. Zdaj osebe so... jaz sem jim spremenila imena, kljub temu, da se je to dogajalo pred 10 leti. Vseen pač ne bi glih rada izpostavljala ljudi, ki nočem, da imajo pol še večje probleme, tako da sem jih po svoje poimenovala. da, ja. Zdajle imam pa listek za imeni, tako da... Ajde, pa začnimo. Začne se 27.12.2009. Pa traja do 28.12.2009, se pravi, aha, to je napisano za en dan, se pravi od 27.12. do 28.12.2009. Ok, jaz sem čisto tako prebrala, kakor je on napisal in on pač ne piše slovnično pravilno, tako kot marsikater Slovenc. Tako da ja, čisto surovo, tako kot je. Ko sem prvič prišel v zapor v Novo mesto, prvo sem bil 39 ur v pridržanju na policijski postaji Brežice. Tam sem bil izoliran v samici pod video nadzorom, za jesti sem dobil vsakih 8 ur. Nato so me oklenili in mi je en policist reče, zdaj boš prišel v zapor v Novo mesto med pedre, ko jih je velik tam. On je v bistvu prodajal travo, v večjih količinah, ljudem. Jaz sem mnenja, da bi pač trava mogla biti legalizirana in da bi se moglo o njej več kaj podučiti, o pozitivnih in negativnih stranskih učinkih. Ni mi pa všeč, da se travo preganja kot nekaj najslabšega na svetu. Jaz bi travo uvrstila tam nekje na lestvici drog zraven alkohola. To je moje mnenje. No, in mi en policist reče, zdaj boš pa šel v zapor v Novo mesto med pedre, ko jih je veliko tam. Potem so me odpeljali k dežurnemu sodniku, tam je odredil mesec pripora. Nato so me odpeljali v zapor, tam so me sprejeli in me odpeljali v tuše. Tam sem se moral do golega sleči in iti na tuš. Tisti čas so mi pregledali vsa oblačila, na to sem se oblekel. So me pa odpeljali do zaporne sobe. Bil sem zelo nervozen, ko nisem vedel, kam so me dali. Po glavi mi je šlo, upam, da ne bom res med kakšne pedre prišel. Odprejo vrata sobe 9. V glavi mi je reklo, evo, novi dom. Vstopim notri, ves šokiran. In sem se predstavil trem neznancem. Prvemu je bilo ime Alen. Doma je bil iz Beograda. Drugem je bilo ime Lirim. Bil je iz Novega mesta. Tretjim je bilo ime Peter. Bil je iz Italije. Drugače je bil pa iz Beograda. Novi stanovalci so me dobro sprejeli v sobo. Povedali so mi, kaj lahko in kaj ne.
navajam. Telefonski klic imamo 10 minut tedensko, plus dodatnih 5 minut. To je vse, edino odvetnika lahko pokličem vsak dan do raporda. Ne vem, kaj je to. Obiski prvih 14 dni potekajo preko steklene ograde, 60 minut. Po 14 dneh moraš pa zaprositi za obiske brez pregrade in ta obisk traja 75 minut in ga dobiš, če ti odobrijo. Tuš poteka tako, 4-krat tedensko, sprehod imamo vsak dan po 2 uri, poteka tako, hodijo ven po 2 sobi skupaj, naša soba 9 in soba 11. Enkrat smo mi prvi, drugič so pa oni prvi. Rekreacija poteka tako, 3-krat na teden, samo moraš pisati razpored, če ne, nimaš nič rekreacije. Zdravnik pride 2-krat na teden, v ponedeljek in četrtek, za termine, za temeljite preglede moraš pa zaprositi zdravnika, da napiše napotnico za prevoz v bolnico. Za psihologinjo in psihiatra moraš pisati skoraj da za vse, kar rabiš, če ne te noben ne jemlje resno. V sobi smo zaprti 22 ur na dan. Dobro, da so imeli TV in DVD predvajalnik, ko so ga dobili od domačih. Preden ti dajo v sobo, karkoli, moraš pisati dovolilnico za vnos predmetov in čakati za dovoljenje, ko ti odobrijo, moraš pa počakati, da pride serviser in pregleda aparat, samo ga moraš plačati 10 evrov za eno stvar. Jaz in Lirim sva bolj gledala TV in igrala kakve igre in šah, pa človek ne jezi se. Andrej in Peter sta bolj igrala karte od jutra do 11. zvečer, igrala sta za denar, sta si podajala 5 evrov levo in desno. Čez čas smo si izmenjali naše probleme, da smo v priporu. Prvi mi je rekel Andrej, da ga hoče Švica za 4 leta, naj mu bi 9 let nazaj našli 2 kilograma in kokaina in 2 kilograma heroina. Naj bi bil zaprt 3 leta in 8 mesecev v Švici, pa je moral pobegniti iz pol odprtega zapora, ko so ga hoteli ubiti zaporniki. Drugi, Peter, je bil isto iskan, samo njega je iskala Francija, isto 4 leta za organizatorja kraje zlata. Tretji Lirim pa ne bi ukradel 100 ur, vrednih par tisoč evrov. Na sprehode sem hodil bolj sam, oni so ostali noter v sobi. Na sprehodu sem spoznal enega cigana, ime mu je bilo Tone. On je že vse skupaj v zaporih 25 let. On zato zadnje, ko je bil zaprt, je dobil 3 leta in pol zapora, ne bi pa hotel ustreliti brata, pa ga je zgrešil in še neko izsiljevanje. Drugi je bil Mojmir, ga pa poznam že odprej, od odzuni. On pa je grozil preko telefona enemu dečku in so mu dosodili 9 mesecev zapora. Zdaj mu je ostalo še 2 meseca, pa bo končal svojo kazen. To je iz prehoda. V moji sobi je za kakšen teden odšel Lirim domov in smo dobili novega iz Afganistana. Ime mu je bilo Sadida. On je ulovljen v Dobovi na vlaku s ponarejenim dokumentom. Sem ga vprašal, zakaj je prišel v Evropo, pa je rekel, da zato, ko je vojna pri njih, vsak dan rakete švigajo mimo hiš in da ni za zdržati. On je zaprosil za azil, samo ni povedal svoje pravo ime in priimek. Bil je zelo veren človek, vsako noč okoli 2 do 3 zjutraj je začel brati Koran. Bil je dober človek. Potem smo bili v sobi jaz, Sadida, Andrej, Peter, mi smo bili v redu. Sadida je zmerom jokal, to mi je bilo zelo težko za prenašati. Zdržiš. Potem, čez kak mesec je odšel v Francijo Peter, je pa prišel v sobo Dani iz Niša pri Beogradu. On je bil v redu človek za zajebancijo. En dan sta Andrej in Dani narisala na Sadidine papirje od sodišča Sadido, kako spolno zadovoljuje sodnika. Ko je to on videl,
sem mislil, da bom skup padel. On pride iz WC-ja in vidi po strani svoje papirje in tiste risbe in začne klet v svojem jeziku. Tistega dne si bom zapomnil za lep čas. Čez slabe 4 tedne je Dani odšel domov v Niš. Smo takoj dobili enega drugega v sobo, ime mu je bilo Slavko. Bil je iz Zagreba, on je imel problem z Nemčijo, ne bi leta 2003 iz Hrvaške prešvercal 3 kg trave v Nemčijo k enemu prijatelju. Rekel je, da ni nikdar prodajal toliko trave. On je bil isto dober človek, pošten, zelo za par dni smo še dobili 5. v sobo iz Črne Gore, on je pa peljal ukraden avto. On je odšel za 2 dni v drugo sobo, za teden dni in pol je odšel. Iz naše sobe Andrej in je prišel Vili iz Krškega, on pa ne bi tepel svojo mamo in imel probleme s pitjem. On je še zdajle v moji sobi. Za teden in pol je Slavko bil transportiran v Nemčijo in smo takoj dobili drugega iz druge sobe. Ime mu je bilo Dule. On je imel problem tak, da je peljal avto v Beograd in ni vedel, da je ukraden. On je isto dober človek. On je bil slab mesec v naši sobi, bili smo jaz in Sadida, Dule in Vili. In so en dan prišli pazniki in rekli, da si naj izbere vse stvari in da gre v drugo sobo. Mi smo pa takoj dobili drugega notri, ime mu je bilo Anej. On je ubil svojo ženo, z njim smo imeli težave, je delal samomore. Prvič smo mu preprečili, da ni spil 28 tablet za spanje in drugič si je pa prerezal svinčnikom žile na roki in so ga odpeljali v bolnico. Nato pa v Ljubljano na Vojnik. Drugi dan smo dobili drugega v sobo, njemu je bilo ime Nino. On naj bi okral neko starko za 70 evrov. On in še dva, on ni bil dolgo v naši sobi 14 dni in so ga prestavili v drugo sobo in smo dobili spet novega člana v sobo. Ime mu je bilo Valenti. On je napadel svojo mamo z nožem. Bil je zelo čuden tip. Celi čas je samo ležal na postelji in nič ni delal, kot spal cele dni. Preden je prišel on, je še odšel Sadida in smo dobili novega z imenom Rado. On je bil kriminalist, ne bi pa naredil utajo davkov. Jaz sem ga poznal in kot kriminalista bil je 2 dni v sobi in je odšel ven. Potem smo bili v sobi jaz, Vili, Valentin, za en dan smo dobili spet Radota nazaj v sobo, češ da mu je tožilec dal 1 mesec pripora, to je bil tisti kriminalist. In celo je govoril, in celo tako je govoril, da je kriminalist. Še isti dan smo dobili v sobo še enega iz Sevnice, ime mu je bilo Tadej. Nas je bilo potem 5 v sobi, bil je petek, ko je prišla nedelja, je tisti Rado odšel in češ, da se mu je advokat pritožil na sklep in je vse skupaj uspelo, so ga spustili. Potem smo bili pa spet 4 v sobi. Jaz, Vili, Tadej in Valentin, za kaki teden so prišli pazniki do vrat in rekli, Valentin, pakiraj stvari, greš v drugo sobo in smo dobili nazaj Anejo, tisti problematični človek. Prišel je iz Ljubljane, zdaj smo še isti v sobi. Jaz, Vili, Anej in Tadej. Danes je pa datum 21.4.2010. In sem še kar v priporu, da ponoriš. To si delam na hitro zapiske za nazaj. Bilo je še 3 ali 4 ljudi not in so šli ven. Tu se hitro menja vse. Res je, da so da smo najboljša soba v zaporu, najbolj pridni, kao da ni bilo nikoli problemov z nami. Obiski. Prvo si morajo tvoji domači zrihtati dovolilnico, če ne jih ne sprejmejo vratari, to je zakon. Drugo poteka tako. Obisk je enkrat tedensko
v soboto preko pregrade, traja 60 minut, čez 14 dni lahko zaprosiš za obisk brez pregrade, ampak ti ga morajo odobriti. Ta obisk je ob sredah in traja 75 minut. Dobiš lahko paket, a samo vse z trgovine in kak CD ali DVD. Ampak morajo ti pregledati, čisto da ne bi kaj dobil, ko ne smeš imeti. To je moja biba. Bibi narit. Ne biba. Ja, Ti moja. Moja bibika. Tobačne izdelke ne smeš dobiti, lahko jih samo kupiš. Ko končaš z obiskom, te za vsako pregledajo in odpeljajo v sobo in moraš počakati, da te pokličejo in pregledajo vse, kar si dobil. In moraš podpisati list, da ti ni bilo nič zaseženo. Sprehodi. Sprehodi so vsak dan po drugi uri. Za vsako te pregledajo, če imaš kaj takega, ko ne bi smel imeti, to je tak postopek. Hodijo dve sobe skupaj ven, zunaj imamo 20x15 metrov, hodimo pa tako, danes smo mi prvi ob 7 zjutraj, drugi smo ob 9 in tretji smo od 11 do kosila do 12 in po kosilu imamo še eno uro za sprehod očitno. Četrti smo od 13 do 15. Samo to je vsaki dan posebej, 4 dni smo tako in gre spet vse znova. Ni veliko, je malo. Telefonski klici. Imamo 10 minut na teden, samo en klic po 3. uri in dodatnih 5 minut na teden. To je vse od civilnih klicev. Advokata lahko kličeš vsak dan, ni važno katera ura, samo do pripora do 7. ure. Rekreacija. Je v ponedeljek. Kaj mi to? Rekreacija je v ponedeljek, četrtek in petek po 54 minut. Ne, po 45 minut. Samo moraš pisati razpored za rekreacijo, če ne, je nimaš. Na rekreaciji imaš kolo, 5 kg uteži, klop, blazino, pingpong, mizo in lestev. To je vse, kar imamo od aparatur za rekreacijo. Zdravniška pomoč. Je v ponedeljek in četrtek. Za sobo zdravnika ali psihiatra moraš pisati razpored in te en dan pridejo iskati in greš nenapovedano. Peljejo te kot najhujšega morilca v lisicah. Ko te narod vidi oklenjenega, si misli vse najslabše. Sobni pregled. Je vsak dan ob 6:30. Preverjajo, če ne nameravaš pobegniti iz zapora, pregledajo rešetke na oknih in pod posteljo in WC. In zjutraj ob 6:00 isto. In enkrat mesečno temeljiti pregled sobe in vsega, kaj imaš svojega, in tebe tudi pregledajo temeljito. Prehrana in urnik. Prehrana je vsaki dan ob 6:00 zjutraj je zajtrk, ob 12:00 je kosilo, ob 5:00 večerja. Ko dobiš kosilo in se naješ, pridejo pazniki in jim vrneš jedilni pripor in se preverijo posebej. Dovoljen vnos predmetov. TV sprejemnik, radio, kakšna žoga, osebni računalnik, sam ga moraš imeti, ko moraš imeti računalnico za vsako stvar, moraš pisati za dovoljenje in čakati za odobritev. Kaj smeš in kaj ne smeš imeti v sobi? Steklenih stvari ne smeš imeti, kovinskih stvari, recimo jedilni pribor, vilico, žlico, nož ne smeš imeti. Edino žlico za kuhanje kave in čaja, tu in DVD imaš lahko in kuharček za kuhanje kave, spravi lonček. Uteži ne smeš imeti, edino svinčnik, zvezek, pa papirje imaš lahko in kakšne novice. Drugo je prepovedano. Dobro doživetje v sobi 9. Prvič smo se tudi hecali,
smo, ampak samo s pametnimi ljudmi. Bili smo jaz, Andrej, Dani, Sadida, si je Dani na pregib komovca dal gorčico, zemf, in je Sadidi smo pa zavezali oči in mu rekli nej otipa z rokami predmet in ugotovi, kateri je ta predmet, pravi. Dani si je dal tlele na komovc, pač na pregib si je dal zemf. No in potem je Sadida to sprobavo, kaj je to. In so mu rekli, ne otipa z rokami predmet in ugotovi, kateri je ta predmet. On je otipal in mu je Dani nastavil roko in je šel in je pač prst porinil tle noter v pregib, ne, ko je bil zem, pač tako. In Andrej je pa tisti čas dal dol spodnje hlače in pokazal rit. In potem je Sadida mislil, da je dal Andreju prst v rit. Mi smo se pa smejali. On pa ni vedel, kaj je naredil, ko je videl zemf na roki. Je mislil, da je drek. Kako faco je napravil, da to vidiš, padeš skupaj od smeha. Njem ni bilo nič jasno. Drugič sta Andrej, Dani, drugič sta Andrej in Dani Sadidi narisala na sklep, kako Sadida seksa sodnika. Sadida, ko je to videl, je začel klet po svoje in se držal za glavo in je strgul sklep in ga vrgul po tleh, mi pa v smeh, ko je klel po svoje. Tretjič je Sadida spal, smo pa jaz, Vili in Dule igrali karte in je Sadida v spanju začel drkat. To je delo tako ene 5 minut in spal. Mi pa v smeh. Nismo vedeli, kaj je sanjal tisti trenutek. Četrtič je Sadida spal, bilo nas je 5 v sobi, jaz, Vili, Nino in Anej. Nino je spal na tleh med postelje od Vilija in Sadide in je Sadida sanjal, da spi z neko punco in se obrne po posli in v spanju objame deke in pade s postelje na Ninota in ga objame za 3 sekunde. Se ustane, uleže na poslo in spi naprej. Ko smo mu zjutri povedali, kaj je naredil v spanju, nam ni verjel. Petič, Sadida leži na postelji in reče Viliju, da mi vzame čokolado iz žepa, ker imam zamazane roke. Vili seže z roko v žep in ga prime za penis. Mi pa vsi v smeh. Ga je Sadida pelal s cat, Vili je pa popizdil. To so ta prava doživetja, ki jih ne pozabiš. Slaba doživetja v sobi 9. Prvič. Je Anej izbiral tablete za spanje, imel jih je 28 tablet. In smo mu preprečili, da jih spije. Zjutraj je Anej napadl Ninota, če je bilo lepo spat z njegovimi tabletami. Nino ni nič vedel, kaj govori in je Anej preštel tablete. Potem smo mi rekli paznikom, kaj je izjavil in da ima namen te tablete spit. Če ne bi imel namena, bi jih verjetno vrgul v WC školko in tisto smo mu mi preprečili. Drugič je Anej, s tem, ko so zmeri problemi, v sredo 31.3.2010 zjutraj ob 6. delil samomor in si je svinčnikom prerezal žilo na roki. 30 cm je bila velika rana. On je padel skupaj, mi smo še napol spali in smo zaslišali grozen pok po mizi in smo takoj skočili po konci in poklicali paznike. On je ležal na tleh veskrval in smo ga prevrlili na jogi. In so ga odvlekli ven iz sobe in so prišli reševalci in so ga odpeljali v bolnico. Moji so stanovalci, zakaj so bili v priporu. Prvi je bil Andrej. Njega so dobili v Švici z 2 kg kokaina in 2 kg heroina leta 2000 in je dobil 4 leta zapora. In je pobegnil 4 mesece pred izvršitvijo kazni, ker so ga hoteli zaporniki ubiti.
Čez 10 let so ga pa ustavili na meji s Slovenijo in mu odzeli prostost, zdaj pa čaka transport v Švico. Drugi je bil Peter. Njega so iskali Francozi za tatvine zlata, on je dobil 4 leta zapora, dobili so ga pa na meji z Italijo. Lirim je bil za tatvino 100 ur, a jih ni ukradel, ampak so ga potem izpustili čez mesec dni pripora. Nos si moramo brisati.